Po 5 urah smo končno prispeli na Ugljan, zdaj se tlele smo najdele na plažo, se bomo počasi oblekali v obleke in gremo kar takoj ronit, da čim prej kaj ujavimo, da bom za večerjo. Doma nam boš ti tudi kaj lovil. Sprobamo to, ajde. Za zobem vidite dobro, za kopat pa lih ne. Tole je moj prvi potop letos, v bistvu letos, kdajkoli v spoh v lajfu, da se pozim potapljam. Dobil sem novo obleko za rojzen dan od mojih staršev. Tako da me prav zanima, če dejansko tukaj pomaga. Bomo videli, da je v kratkem. Je težko gordat, a? Model, stari. Vidim, da obolevaš pač. Tako je debela. Oh, fuck. Nekom ven prišel iz tega, stari, už razrezat razlo to. Ja, sam mora biti debela, da boš kot tjulen, lej, drugač to pa zebel. Za 5 stopinja iz zelo. Samo bupaš. Znači, evo, update. Ratal se mu je oblečit. V nekom čudežu. Z mojo pomočjo. Sam ne vem, kako bi se to... Sam ni zmogel, reveš. Isto matrno, ta jajca, stari moje prevelika jajca. A greš na luno, pizda, nekaj, kaj še ne? Ide! Lepa! Kaži to! Kaži to Marcino, stari! Matril sem se ene 40 minut, da sem ga spravil ven iz lukne. Z dvema puškama sem ga prebil klele, takole eno kle, ampak ga vse nisem mogel ven spraviti. Pa en luč mu manjka, prascu. Ja, ker sem ga pol razbol. Kaži ta meso, da vidimo ta meso. Oj to. Stari, lej to, a? Škira komadina, stari. Elitno, elitno. Evo. Doma zdaj le filera našega ugorja. Zdaj smo ga takole obglavili, rep stran. Zdaj pa v bistvu je tako, da tale ta mehak del klele ob strani, samo klele se okusti posred. Klekaj hrbtenica. Vse tole bomo z nožem stran porezali. Se pravi takole stran, do dol. In bo klele pršel en file, pa klele pride en file, pa pa okolo obrneš. Pa ostane sam še tale hrbtenica, tale mišica gor in sam klese samo ob stran takole kosti in jih pol ven pobereš, kako spečeš. No, filer, jajde. Pokažem, kaj sem še najdel danes pod vodo. Eden lobanjo, tega bonika ful vesela. Ej, kako se imate v Ljubljani? Gremo vodo. A bi želel objasniti svojo tabelco? Ja, to gre za, se pravi, v Piranu je rampa, ne? In parkirišče zdaj, ne vem, če veste, je 6 evrov na uro po let. Po zime pa 3 evre na uro, ne? In zdaj oradel, zapravo orada je riba, ne, jaz sem ribič, kot veste, ne, in zapravo orada se po primorsko reče oradella. Lepo prosim, dve oradele, dva škombra, tri brancine in tako dalje, ne, dva gambera. In jaz pridem lepo pač, gajbo pera sem prinesel na začetku leta, un mu, ki pač rampo odpere, ne, in mi zdaj bi sam takole naredi, ki pač visko na tabelco, ne, pač to je to. Kje se ta pura? Ja, se tle šlo. Ja, ne smeš se, če... Ja, če so, lej, koliko je avto, ono, bolj. Ja, vritan za lastnike. A vidiš, da imajo vsi dovozeno. Ja, sej bomo mi zdaj lastniki, temu najemo bomo. 4, evo 5. To je to, po moje. Zakaj si? Tukaj ga pa kar piha, a ne? Fak, noro, ej. Tam je bilo bolj elitno, a ne? Stokrat boljš. Tvarove. Šta će donijet? A? Šta će donijet? Ključovok. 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 Bog, Mark, drago mi je. Svi mladi dečki. Nema cura. Elitno. Lej, kuhanca. Daj podaljšimo, daj podaljšimo. Jaz sem za, tako je. Povejmo, da morajo na morju ribe jest, ne pa piščanko. Delno, če bomo nalovili, mora biti survival.
Zdaj gremo dalje. Zdaj se odpravljamo spet na tretjo lokacijo, gremo na Pašman otok, čisto na drug otok, tako da eno uro stran smo rekli, da se krži preoblečemo, ker je zunaj ful piha, daš pada, tako da gremo zdaj upati, da bomo tam kakšne ribe najdeli. To, evo ga. Večerja bo. Večerja bo danes, to je to. Zdaj pečemo filejčke ugorja. To material. Material, dobro material. Glede na vreme smo se zdaj odločili, da bomo šli prej domov. Ne samo, da je kle tudi ful veter, tudi na poti domov za Ljubljano je baje toliko snega, da spač ne more se spoh premikati. Tako da smo rekli, da gremo dele prej od tukaj, tako da bomo bene pol najstišli na trajekt, ker bomo verjetno imeli do Ljubljane sa 10 ur. Ker je to totalna štala na cesti, tako da drže pesti. Hvala vsem unika, ste pogledali ta vlog do konca. Obljubam, da bo takih vlogov zdaj še več. Tako da imejte se radi, pa živite še naprej.